Dobro jutro, dobro jutro, ura je 9, sreda je in že smo tukaj z novo nepremičninsko kavico. Evo, jaz kavico pijem. Danes imam eno tako posebno šalčko, mojo šalčko, ne vem, če vidite, ker piše zakaj za nalašč Mojca Žižek Mesarec. To sem dobila v nagradni igri od, mislim, da je Inštitut za neodvisnost ali nekaj takega. V glavnem, hvala vam za to res čudovito šalčko. Teda vedno, ko pijem kavo z te šalčke, se seveda spomnim, da je vse v bistvu v naših rokah in da vse zmoremo, ker je to v bistvu en moj slogan. Teda danes imam tudi tako rdečo majčko, zato ker je 1. december. Teda začenja se neki taki praznični čas, ker bomo nekako bolj se v družinskem krogu družili. Tako da, ne vem, zanima me, če že imate jelko postavljeno. Mi bomo danes postavljali jelko. Vem, da je malo hitro, ampak za vzdušje decembrsko je vsekakor jelka 1A. Teda, dobro jutro, vidim, da se že nabiramo. Jaz bom zdaj prvo žrebala. Za vse tiste, ki ste zadnjič komentirali, lajkali, objavili v storiju, nepremičninska kavica, nastegali, delili in podobno. In sicer za dežnik Galea, tako da kar začnemo. Dobro jutro, Simona, dobro jutro, Tanja, dobro jutro, Petra. Poglejmo. Melita, dobro jutro. Kušek, Ina. Ina, čestitke. Ker piši v zasebno, pusti naslov, pa ti bomo našo Marelo Dežnik poslali po pošti. Torej, še enkrat vsem skupaj dobro jutro. Me veseli, da se zbirate. Tako da, še enkrat, jaz imam že tako božično majčko danes gor. 1. december je, napišite mi spodaj v komentar, če imate že novoletno jelko doma ali še ne in če še nimate, kdaj boste jo postavili. Vsi tisti, ki pa ste zdaj z mano v živo, pa bom zelo vesela in hvaležna, če napišete spodaj v živo. In kaj delate? Pijete kavico, mogoče čaj, viski ali kaj podobnega. Dajte napisati spodaj v komentar, da bom videla, da ste aktivni. Tisti, ki pa gledate v posnetku, pa vam vesela in hvaležna, če spodaj napišete posnetek. Zdaj beremo kar k današnji temi. Zdaj bom rekla, da smo že dobili kar nekaj vprašanj, kakšne izzive imate okrog nepremičninskih tem in kakšne teme bi radi seveda v sami nepremičninski kavici. Tako da danes bomo imeli korake pri nakupu same nepremičnine, naslednjič pa bomo imeli korake pri prodaji nepremičnine, ker sem to tudi obljubila eni, zdaj se ne spomnim točno imena, da bom seveda razložila, kakšni pa so točno koraki, ko se odločite, da boste nepremičnino prodajali. Potem naslednjič pa spet vaš izziv in sicer skrite napake pri nakupu nepremičnine, torej kako lahko uveljavljamo same skrite napake. Mislim, da je bilo vprašanje v kontekstu, če seveda je prodajalec neke napake skril oziroma zakril in pravi, da ni vedel za njih. Teda, same zanimive teme. Zdaj gremo najboljše takr k današnji temi. Še enkrat, dobro jutro vsem skupaj in želim vam res lep vod v sam december. Preživite ga res magično. Zdaj pa gremo kar korakom, da jaz ne bom predolga. Glavnem, koraki pri nakupu same nepremičnine, kadar ste kupec nepremičnine in se odločate, da boste nepremičnino kupili. Prvi korak, tukaj vedno poudarjam, naredite si en seznam, kaj točno želite in kaj točno potrebujete. To sta dve različni zadevi. Torej, sedite se, si naredite seznam, rabite stanovanje v, zdaj bom govorila, ker jaz vedno govorim po primerih, v bližini tehnične fakultete.
5 minut peš od bolnice, da si nekako zožite ta krog, kakšno nepremičnino boste sploh iskali. Recimo, da rabite do službe z enim avtobusom, da pridete, ne boste iskali lokacije, recimo, da pridete z dvema avtobusoma v službo. Res si točno specificirajte, da se vam ne bo zgodilo kaj, da boste čez eno leto nepremičnino prodajali, ker vam je bila zelo všeč, ampak to ni tisto, kar vi potrebujete. Torej, prvič seznam, drugič finančna konstrukcija. Res preden greste na same oglede nepremičnine, poglejte, koliko ste v bistvu sploh kreditno sposobni oziroma finančno sposobni, če imate gotovino. Da ne boste iskali nepremičnine za 150 tisoč evrov, boste takšno nepremičnino tudi našli in boste rekli, to je to, to si želim, to potrebujem. In boste prišli na banko, se bo zgodilo kaj? Banka bo rekla, kredit vam lahko damo samo do vrednosti 100 tisoč evrov. Teda preverite svojo finančno konstrukcijo in kaj se dosti krat še dogaja. Ljudje seveda potem pridejo na banko in včasih dajo tudi še aro, preden sploh stopijo na banko. In takrat, ko že nekdo da 10% are, se zgodi kaj, mora seveda, kljub temu, da mu je banka rekla, da lahko dobi kredit samo do 100 tisoč evrov, nepremičnina stane 150 tisoč evrov, iščejo potem razno razne druge možnosti, kako priti še do teh dodatnih 50 tisoč evrov in vsekakor grejo preko svojih zmožnosti. Si predstavljajte, takšen par, ki je šel preko svojih zmožnosti in je potem eden ostal brez službe, seveda ne bo mogoče plačevati teh mesečnih stroškov samega kredita. Teda finančna konstrukcija zelo, zelo pomembna. Tretja točka. Pravno stanje. Pravno stanje izrednega pomena. Jaz sem si samo napisala, da ne bom točko zamešala. Torej, pravno stanje izrednega pomena. Pogledati je seveda potrebno v zemljiško knjigo, kaj se v sami zemljiški knjigi dogaja, so kakšne plombe, odpreti te plombe in pogledati, kaj točno so. Pogledati, če so obremenitve kakšne na sami nepremičnini. Torej, hipoteka, služnosti. V primeru hipotek je potrebna izjava banke oziroma upnice, pod kakšnimi pogoji se bojo izbrisali iz same nepremičnine. Teda to je številka ena, kadar imamo hipoteko oziroma samo obremenitev v zemljiški knjigi. Imamo pa tukaj zadeve, ki niso v zemljiški knjigi. Kaj bi to lahko bilo? Gradbeno in uporabno dovoljenje. Tudi če je v zemljiški knjigi vse čisto, lahko kupite črno gradnjo, torej gradbeno in uporabno dovoljenje. Tam pa mora biti žig o pravnomočnosti. Imeli smo že nič koliko primerov, ko so stranke prišle k nam z gradbenim dovoljenjem, pa ni bilo žiga o pravnomočnosti gor in ga tudi niso dobili. Res bodite pazljivi, jaz vedno priporočam, naj te zadeve rešuje oziroma pregleda oseba, ki je za to nekako usposobljena. Tudi vi, če niste avtomehanik, ne popravljate svojega avtomobila, ampak ga seveda peljete k avtomehaniku. Zato dajte te zadeve za pregledat. Pri pravnem stanju imamo tudi recimo dostop, tudi dostop ni v zemljiški knjigi vpisan. In je treba preveriti, kakšen je dostop. Je to po javni cesti, oziroma če je to javno dobro, teda res dobro preveriti pravno stanje same nepremičnine. Točka štiri, stroški. Stroški nepremičnine so zelo pomembni, zaradi tega, ker stroški so en takšen odhodek, ki ga vsaki mesec dajemo in seveda je potrebno tudi živeti, ne samo plačevati hipoteko in stroške. Preverite položnice za zadnjih 12 mesecev,
da boste videli, kakšni so bili stroški po zimi, ko se je ogrevalo, kakšni so stroški po leti. Preverite pa tudi rezervni sklad, da boste videli, koliko je v samem rezervnem skladu. Če boste videli že od zunaj stavbo, da je nujno potrebna nova streha ali pa fasada in podobno, in je v rezervnem skladu nula. Kaj to pomeni? Je seveda, treba bo vzeti nek kredit na sami stavbi, strošek rezervnega sklada se bo povečal za 5-10 let. In to je treba vkalkulirati zraven. Teda, sami stroški, preverite te stroške. Številka 5, parkirišče. To zdaj govorim pa za parkirišča predvsem tisti, ki kupujete v večstanovanjskih stavbah. Kaj lahko tam se vam zgodi? Pridete na ogled in je recimo parkirišče popolnoma prazno, lastnik vam reče, tu sploh ni dobenega problema, da parkirate. Na koncu se lahko zgodi, da je to parkirišče v lasti tretje osebe in boste mogoče čez 2 ali pa 5 let dobili tam zapornico, pa bo treba to parkirišče plačevati. Ali pa, da ste mogoče naleteli ravno v takšnem trenutku, ko je res bilo dovolj parkirnih mest, če pa bi prišli na ogled še popoldan ali pa čez vikend, pa bi ugotovili, da ni dovolj parkirnih mest. Tudi, ko vam nekdo reče, da seveda vam pripada eno parkirno mesto, na podlagi česa vam pripada, naj vam predloži to pogodbo. Ponavadi je to določeno s pogodbo o medsebojnih razmerjih. Bodite pazljivi tudi res na parkirišča, da ne boste vsako večer, ko boste prišli iz službe, potrebovali pol ure, da boste sploh lahko parkirali. Številka 6, sosedje. To točko imam jaz zelo, zelo rada, zato ker ponavadi res doben se ne spušča v to, kdo so sosedi. In sosedi so zelo pomembni. Na nepremičnini lahko zamenjate praktično vse. Sosedov pa ne morete zamenjati. Bodite pogumni, potrkajte, spoznajte jih. Zelo pomembni so sosedi tudi, kadar kupujete parcelo. To so vaši desni, levi sosedi. Se vi ste se odločili, da boste živeli v sožitju z naravo in da bi res radi bolj mir. Potem kakšni sosedi na desni, kjer imajo vsaki vikend čager, ne bojo prišli poštev, oziroma bote vašo hiško prodajali kaj kmalo. Pazljivi torej na sosede in ne boste verjeli, sosedi so neverjetni vir informacij. Teda kar pogumno, spoznajte jih, pri blokih vam bojo vse povedli. Kdo povzroča nered na bloku, kakšne so napake, kaj dela hišnik in tako naprej. Dajte napisati spodaj v komentar, če se strinjate, da so sosedi res neverjeten vir informacij in vam bojo res dali neke informacije iz prve roke, torej sosedje. Točka 7, inšpekcijski nadzor. To pa je res zadeva, ki pri nas v Sloveniji še ni tako uveljavljena. Jaz pa si zelo, zelo želim in zato vedno ponavljam ta inšpekcijski nadzor na sami nepremičnini. V tujini kupci vkalkulirajo to v strošek samega nakupa, tako kot bom potem vprašanja na koncu brala, da ne bom se zdaj zmotila. V glavnem v tujini to nekako vkalkulirajo kupci v strošek samega nakupa, enako kot vkalkuliramo samo cenitev za banko in podobno. Zakaj je to pomembno? Predstavljajte si, da ste kupili nepremičnino, kjer je res opeka na strehi popravljena, je pa sama konstrukcija nujno potrebna popravila. In tukaj vas čaka spet strošek par tisoč evrov. Ali pa recimo neka vlaga, ki je v nepremičnini, ki je ne boste mogli spraviti ven. Torej, dajte riskirati teh par 100 evrov, da vam bo nekdo nepremičnino res temeljito pregledal in vas opozoril na določene skrite napake. Skritih napak je lahko na nepremičnini res ogromno, so pa tudi takšne napake, ki jih prodajalci zamolčijo. Tako da res pazite
na te zadeve in naj nekdo iz gradbene stroke pride in pregleda samo nepremičnino. Pazljivi bodite pri tem. Točka 8, prodajna pogodba. Tudi pri prodajni pogodbi jaz svetujem, da vam jo ne dela vaš avtomehanik, ampak oseba usposobljena za to. Prodajna pogodba seveda mora biti v pisni obliki in mora vsebovati podatke kupca, prodajalca, samo identifikacijo nepremičnine in tudi roke in način plačila, pa zemljiško knjižno dovolilo. Sama prodajna pogodba vam čisto nič ne pomaga, če nimate zemljiško knjižnega dovolila v njej, za katerim se lahko vi vpišete v samo zemljiško knjigo. Še ena zadeva. V prodajni pogodbi nujno vpisati medsebojne dogovore. Kaj ste se dogovorili? Ostane oprema? Katera oprema ostane? Da ne boste prišli na primopredajo, ste se dogovorili, da dobite popolnoma opremljeno stanovanje, kaj pa vas pričaka? Prazna nepremičnina. Tako da medsebojni dogovori v prodajno pogodbo. Številka 9, torej zdaj smo že plačali kupnino in potrebno se je vpisati zemljiško knjigo. Hitrejši po času, močnejši po pravici. Zapomnite si to. Tisti, kjer ste z mano v živo, dajte spodaj napisati. Torej, zakaj jaz to vedno ponavljam? Zdaj vam bom spet dala primer iz prakse. Stranka je dobila prodajno overjeno pogodbo, ko je plačala kupnino. Ni se vpisala v zemljiško knjigo in ima prodajno pogodbo doma. Čez eno leto ta prodajalec gre v stečaj. Kaj se zgodi za to nepremičnino? Postane del stečajne mase. In zemljiška knjiga pravi nekako tako, da če se nisi vpisal v zemljiško knjigo, tudi trpiš škodljive posledice ne vpisa sam. Torej, vpis v zemljiško knjigo, ne pozabite se vpisati, ker sama prodajna pogodba, overjena, vam doma ne koristi čisto nič. Torej, zapišite spodaj, če ste to razumeli, torej hitrejši po času, močnejši po pravici. Res si želim, da bi to razumeli, da se je potrebno vpisati v zemljiško knjigo, ker danes lahko rečem, da še se vedno dogaja, da se nekateri ne vpisujejo v zemljiško knjigo. Točka 10, primopredaja. Trenutek, ko ste dobili ključe svojega novega doma, naj bo ta trenutek res poseben. Pazite na dober primopredajni zapisnik, ki pa je v bistvu podlaga za uveljavljanje kakršnih koli napak. Vse vpišite v sam primopredajni zapisnik. Priporočam, da je mogoče še kakšna tretja oseba zraven prisotna in popišite števce. Tako da vam res želim prijetne primopredaje. Imam še eno točko, bonus točko, mogoče da malo strnem, stroški pri samem nakupu. Prvi strošek, na katerega dostikrat ne polagamo pozornosti, je čas za oglede. Tudi to je strošek. Verjetno se strinjamo, da je to strošek. Če mi gremo na 30 ogledov, smo porabili toliko ur oziroma našega časa. Naslednji strošek, upam, da ste si zapomnili, inšpekcijski nadzor same nepremičnine. Potem pa v primeru, kadar jemamo hipotekarni kredit, pa imamo še tu strošek cenitve, strošek odobritve kredita, in seveda vam lahko banke še kakšne druge stroške naložijo, kot so zavarovanja in tako naprej. Potem pa imamo strošek vpisa v zemljiško knjigo na koncu, kjer pa plačamo takso in sam predlog. To je to, kar se tiče korakov pri nakupu nepremičnine. Jaz vidim, da se je zdaj zbralo nekaj vprašanj, ampak žal ne morem videti vseh vprašanj, tako da bom odgovorila kasneje na vsa vprašanja. Kar se tiče naslednje srede,
in imamo že tematiko izbrano, torej koraki pri prodaji same nepremičnine. Ko se odločite, da boste nepremičnino prodali, kakšen točno je postopek, in potem imamo skrite napake. Dalje pa vas seveda izzivam, da vaše nepremičninske izzive kar spodaj napišete. Lahko mi pišete tudi zasebno. Če je kaj nujnega, bomo tudi hitro uredili. Drugače pa na vsa vprašanja od danes pa bom odgovorila malo kasneje. Jaz bi vam pa zdaj še rada enkrat zaželela, ker je danes res 1. december. Kot vidite, sem jaz zelo navdušena, ker sem mislim, da zdaj že petič povedala, da danes 1. december in sem jaz že v božičnem vzdušju. Vam želim res mesec poln radosti. Ne pozabite na druge ljudi. Lahko se nam pridružite tudi pri izbiranju daril za otroke Mladinskega doma Maribor. To pišite kar meni zasebno. In res imejte oči odprte, iščite ljubezen v drugih ljudeh, ter dobroto seveda ne pozabite na ljudi, ki so sami. Imejte se radi in to je to. Se vidimo, si pišemo. Čau, čau.